cannot play. Luka with Zubac guarding. Crosses over, drives the lane. Got it away and it rolls home. Luka with a three over Zubac. That's twice in the second quarter. Luka, open three. Good! Five in a row from downtown for Luka Doncic. Jojo, Blaž, živo, pozdravljen, kako si, kako gre? Pa, kaj ne rečem, kar v redu, no. Malo sem se zdaj že pomiril, odtekam, tako da, ja, moram reči, kar v redu, no. Pester dan je bil, zelo, zelo pester športni dan, basket, fuzbal, pa ne samo fuzbal pri nas, ne samo zaključek prvenstva pri nas, tudi v Španiji je bilo pestro, res bi lahko kar nekaj analiz danes naredila, ampak Dončić, Blaž, za danes, a nada. Tako je, tako da jaz mislim, da najbolj da kar začneva, ne? Blaž, kaže, da se tvoja želja, saj ko se gre za Luko in slovensko reprezentanco oziroma kvalifikacije za olimpijske igre, ne bo uresničila želja, ki si jo povedal v našem napovedniku in za katero si bil v komentarjih, pa tudi jaz moram priznati, ker sem se strinil s tabo, predvsej spljuvan, še vedno padajo komentarji na to temo pod posnetki. Zdaj, da se razumemo, ne, jaz pa zelo rad vidim Dallas, da zmaguje, valjda, da rad vidim, ampak če raj vidim pa slovensko reprezentanco, da zmaguje. In mislim, da tako kot večini slovenskih navijačev je reprezentanca tisto prvo, šele na to so klubi v tujini. Vesel sem, ko Dallas zmaga in zelo sem užival v predstavi proti Clippersom. Ampak še vedno si pa pač tudi želim gledati slovensko reprezentanco na olimpijskih igrah, ker mislim, da če nam letos ne bo to uspelo, nam ne bo nikoli, oziroma bojo te možnosti zelo male. Sem pa vseeno užival, kako je Luka Dončić deklasiral favorizirane Clippers-e. Ravno to, način, na katerega je Luka deklasiral precej boljšo ekipo, precej boljšo postavo, ko gledaš imena, ki so v postavi Clippersov, so z razlogom bili kljub lanskemu neuspehu v končnici tudi letos na stavnicah pri komentatorjih veliki favoriti, ne samo za zmago v prvem krogu, ampak za preboj najmanj v finale konference, potem pa proti Lakersom naj bi videli, kdo bo prišel v veliki finale, ampak Luka je pokazal tisto, zaradi česar seveda tudi vsi navijači slovenske reprezentance upamo, da bo prišel. On namreč dela tako razliko, tako veliko razliko, da s tako, ne bom rekel slabim rosterjem, ampak če gledamo primerljivo ostale postave v playoffu, ostalih ekip v playoffu, nedvomno slabšim rosterjem, nedvomno slabšo postavo po imenih vsekakor in če lahko s tako ekipo premaga tako dobro postavo, kot so Clippersi, potem lahko tudi za slovensko reprezentanco premaga Litvo, ampak to je tema za kakšen drug podcast. Zdaj se bo res posvetila samo NBA playoffu in briljantnim predstavam obeh slovenskih zvezdnikov. Preden pa začneva, bi samo prosil, če lahko všečkate tale zvočni ali video posnetek, ne glede na to, kje poslušate na iTunes, SoundCloudu, Spotifyju, YouTubeu in pa da se naročite na kanal, če še niste. Če pa ste, predvsem na YouTubeu, pa kliknite še tisti zvonček, da boste obveščeni takrat, ko bo nov podcast prišel ven, ker zdaj med playoffom bo kar veliko podcastov, tako da ne zamudite slučajno kakšnega in pa seveda, če pustite kakšen komentar, je pa tudi zelo fino. Ne samo NBA podcastov, pripravili bomo tudi podcast od zaključku slovenskega nogometnega prvenstva in zaključku Lige prvakov ter Lige Evropa, vse to še sledi, zato ja, tako kot si rekel, če se boste naročili na naše platforme, boste takoj obveščeni, ko bomo objavili nove vsebine, zdaj pa Blaž, ja, greva veselo na delo in dejo zagrist v to prvo tekmo Clippersov in Mavericksov, seveda drugač kot začeti s to briljantno, izjemno, majstralno predstavo Luke Dončića ne gre, že spet je potrdil, da gre v tem trenutku za enega od, ja, jaz bi rekel, Blaž, treh, štirih najboljših igralcev sveta, aj boljši od Jokića v tem trenutku. Jaz mislim, da je. To so debate, aj boljši od Stepa Currya, aj boljši od Janisa, aj boljši mogoče od zdravega Lebrona, mogoče damo zraven še Hardna, Durenta,
ampak to so imena, o katerih lahko govorimo, dajemo argumente za enega in drugega. In jaz, Blaž, mislim, da je med temi imeni, ki sem jih zdaj omenil, creme de la creme, top of the top, da je Luka med dvema ali pa tremi največ in da sta le dva ali trije v tem trenutku sposobni tako odigrati proti Clippersom, kot je Luka sinoči odigral. Morda je Luka edini. Dobro, res ne bi rekel, da je Luka edini, ampak če pa vzraven damo še s kakšno postavo, je v bistvu premagal Clipperse, je pa to definitivno dosežek in polno, ker to samo potrjuje res, kako zelo kvaliteten je in v bistvu tudi to, kako zelo je napredoval od lanskega leta. Že lani je bil dober, ampak vem, da je bilo nekaj kritik na začetku sezone, ampak se je zdaj proti koncu dvigoval in je zdaj spet pokazal, mislim, da je naredil še en manjši preskok naprej in predvsem v obrambi, mislim, v napadu je že tako ali tako bil izjemen, ampak v obrambi je pa naredil tudi korak naprej, tako da vedno bolj se razvija v popolnega igralca in v bistvu tekme, kot je bila ta proti Clippersem, na koncu to tudi pokažejo vsem, ki dvomijo v njega, pokažejo ta celoten napredek in repertoar, ki ga je zmožen Luka Dončić. Luka je lanski playoff končal s povprečjem skorajšnjega 30-točkovnega trojnega dvojčka, podaja manj, skok manj, letošnjega je pa začel z 30-točkovnim trojnim dvojčkom in že sedaj, po sedmih odigranih tekmah v playoffu v karieri, postal šele deveti igralec, ki je v playoffu zbral več 30-točkovnih dvojčkov, več kot enega namreč. Do 22. leta jih je pa več od Luke v playoffih trojnih dvojčkov namreč zbral samo veliki Magic Johnson. Luka ima še precej časa, ne samo pri tej starosti, ampak tudi v naslednjih letih, da ja, če bo tako napredval Blaž, bo kmalu med prvima dvema, tremi na večnih lestvicah po številu trojnih dvojčkov v playoffu, ampak kar je seveda še bolj pomembno je to, da je ta trojni dvojček in da so njegovi trojni dvojčki v playoffih pripeljali do zmag. Tale zadnja je bila zelo nazoren pokazatelj tega, kaj on pomeni za ekipo. Luka je igral 41 minut na tej tekmi, v teh minutah je bilo moštvo plus 19. Na koncu so zmagali samo za 10 točk, torej v tistih sedmih minutah, ko Luke ni bilo na parketu, so Mavericksi izgubljali, pa to ne potrjujejo samo številke, to je bilo tudi zelo vidno na parketu. Takoj, ko je Luka v prvem polčasu odšel na odmor, so jih Clippersi ujeli in ko je v drugem polčasu za kakšno minuto ali dve po tretji osebnik Carlisle potegnil na klop, čeprav je Luka bil zelo jezen in ni želel na klop, so tudi Clippersi hitro naredili nek ran. Luka je preprosto držal vse niti igre v svojih rokah, v prvih treh četrtinah izjemno izkoriščal switche prevzemanja v obrambi Clippersov. Clippersi, o tem smo govorili v naših napovednikih, kakšno obrambo bodo igrali na njem, v prvih treh četrtinah so v glavnem prevzemali, tudi nekaj pomagali pod košem, predvsem v postapih, ampak drugače na zunanjih položajih in v pick and rollu so se večinoma zanašali samo na prevzemanje. Govorili smo o tem, kako izjemne obrambne igralce, ki so idealno ustvarjeni za to, da pokrivajo takega igralca, kot je Luka, imajo Clippersi in je očitno Tyronn Lue mislil, da bo to zadostovalo, vendar ni. Luka, ne glede na to, kdo ga je prevzemal, kdo ga je pokrival, Pat Beverly je bil skoraj da neobstoječ, je preprosto premajhen, ne dovolj močan in tudi ne dovolj tehnično podkovan, da bi lahko pokrival takega igralca, kot je Luka. Potem pa Kawhi, Paul George, Batum ga je tudi pokrival in prevzemal, nihče pa ni bil pri tem uspešen. Ne glede na to, kdo ga je prevzel, ne glede na to, kdo ga je pokrival, ne glede na to, kdo ga je preganjal po celotnem parketu, je Luka vse te switche izkoriščal, v prvem polčasu bil že preko 20 točk. Potem pa Blaž, v zadnji četrtini so pa malo spremenili pristop, so ga pa začeli precej bolj podvajati, potem je pa Luka to seveda reševal na zelo preprost način.
Bridžin podaja prostemu igralcu, žoga je pa potem v postavi Mavericksov lepo zakrožila. Vse, če takega playmakerja kot je Luka podvajajo, potem če ima zraven sebe samo kakor tok sposobne soigralce, je igra 4-3 potem zelo preprosta. Lahko zelo hitro in na lahek način s preprostimi rešitvami prideš do lahkih košev in to so potem v zadnji četrtini, predvsem v zadnjih minutah, ko so Luko agresivno podvajali, trepali, gasilili v to, da je podal žogo, Mavericksi to zelo pridno izkoriščali, preproste rešitve, preproste podaje, prostim igralcem in lahki koši ter zmaga. Treba je omeniti tudi, da je Dallas pomagala trojka kar precej, mislim, zadeli so 17 trojk pri 47% metu, medtem ko so Clippersi metali 40 trojk, zadeli so jih 11, torej 27,5% in mislim, da je iluzorno pričakovati, da bo na naslednji tekmi oziroma na naslednjih tekmah Clippersi tako zelo slabo metali z razdalje, ampak ne nazadnje jih je v to silila tudi obramba Dallasa, ki se je v bistvu skoncentrirala predvsem na pokrivanje strelcev oziroma metov iz zunanje linije, medtem ko so puščali nekoliko več prostora igralcem pod obročem, ampak to je pa čisto enostavno matematika. Dve točki sta še vedno manj kot tri točke in v modernem NBA-u je to nekaj čisto, bom rekel, normalnega, da se poslužuješ take taktike, ki jo je pa Dallas na tej tekmi dejansko odigral z odliko. Luka je metal 5-11 za 3, odličen iz razdalje, Finney Smith 4-5, Tim Hardaway 5-9, to so bili trije glavni ostrostrelci. Na drugi strani pa ja, Kawhi Leonard 1-6, Marcus Morris, ki je bil v rednem delu sezone, smo omenili v našem napovedniku, 47% za 3 pri več kot petih trojkah na tekmo, 0-6 to tekmo za 3, Paul George 2-8. Še najbolj uspešen je bil Rajon Rondo. Rajona Rondo so pa Mavericksi puščali samega, računali na to, da bo zgrešil za tri več kot zadev, vemo kaj je njegova slabost, čeprav je v zadnjih letih precej popravil in Rajon je na koncu zadev 3 od 4 trojke, ampak ravno to je tisto, če uspešno pokriješ vse ostale tiste glavne nevarnosti iza črte za tri, nekoga moraš na koncu pustiti bolj samega oziroma riskirati, da bo zgrešil in na koncu tudi računaš, da te on ne bo premagal. 3 od 4 je sicer odličen met, ampak ob skupnem metu Kawhija, Paula Georgea in Marcusa Morrisa 3-20 za 3 točke, seveda tudi 3 trojke Rajona Ronda ne morejo tako slabega meta kompenzirati. Trojka je res blaž, v zadnjih letih se vidimo, skor da po pravilu in statistika to tudi potrjuje, ko na koncu sezone gledamo predvsem v rednih delih sezone izide tekem. In to je recimo tudi legendarni Greg Popovich, trener San Antonio Spursov, povedal v eni izjavi to sezono. Po koncu tekme pogledam sam procent meta za 3 in ponavadi tako vem, kdo je zmagal in zakaj je zmagal. Igra še nikoli ni bila tako odvisna od dobrega meta za 3, kot je sedaj. Ne samo v rednem delu, tudi v končnici. Dobre ostrostrelske ekipe, ekipe, ki bolje mečejo za 3, skoraj da vedno zmagajo, tako kot si omenil, na eni strani 47% met Mavericksov, 17 zadetih trojk in na drugi strani 27% met Clippersov, 11 zadetih trojk, ja, 6 trojk razlike, 18 točk težko nadoknadiš, še posebej, če nisi briljanten, potem pod obročem in Clippersi, kljub temu, da so dosegli nekaj več točk iz rakete, iz bližine obroča, niso bili tam toliko boljši od Dallasa, da bi lahko kompenzirali to razliko, 38 proti 32 je bilo v točkah izpod obroča. Ja, en statističen podatek, ki ga je treba omeniti, tudi skok. Načeloma je to statistična kategorija, ki jo je Dallas v tej sezoni redno izgubljal. Proti Clippersom pa so dejansko skok dobili 42 proti 39, kar ima kar precejšen vpliv tudi Maxi Kleber, ki se je vrnil, prispeval 9 skokov, 3
napadalne, 6 obrambnih skokov in kaže tudi na nekoliko mogoče večjo željo mlade ekipe, ker je kontrast z Clippersi. Clippersi so vendarle veteranska ekipa, ki ve, zakaj so tam, kaj je njihova naloga in včasih ja, jim lahko zmanjka malo te zagrizenosti, ali kako bi rekel. Res je, Kleber, ki ga omenjaš, njegov povratek začel je v prvi peterki. O tem smo spekulirali v našem napovedniku. Bo lahko Kleber igral, če bi namesto njega mogel igrati z Dwight Powell, bi to pomenilo precej slabšo obrambo, verjetno tudi slabši skok in tukaj je Kleber odigral pomembno vlogo. Igralca, ki bi lahko tako učinkovito kot Kleber pokril Kawhija, prevzemal Paula Georgea, Markusa Morrisa, ta najbolj nevarna ofenzivna orožja Clippersov, z izjemo Doriana Finney-Smitha, ki je nekaj nižji, pravzaprav Mavericksi nimajo, no ja, Luka je še primerne velikosti in dovolj hiter in bo kakšno rekla tudi obrambni statistiki, kjer je Luka tudi dobro odigral, dobro prevzemal, odigral na zadovoljivo visokem nivoju, na tako potrebnem nivoju, kot mora igrati. Pri njemu bo seveda tudi vprašanje utrujenosti lahko, ko se bo serija nadaljevala, 41 minut garanje na obeh straneh parketa v skoku tudi in to lahko malce vpliva in tukaj ga lahko Kleber precej razbremeni oziroma pomaga v obrambi in kompenzira kakšne določene napake, ki pa so posledica seveda tudi problema s Porzingisom in njegove ja, zelo slabe igre Blašana. Da. Ja, mislim, Porzingis je dobro začel, potem pa tako kot v stilu sezone, pa zelo hitro padel in se ni več pobral nekako skozi celotno tekmo. Ampak ko smo želi še pri statistiki, bi rad omenil tudi pri Luki, da je kontestal 11 metov iz igre, se pravi, pač je pokrival, skočil na igralca, ko je ta metal iz igre in je bil manj kot meter oddaljen od njega. Branil je 11 metov, od tega pokril 7 trojk, kontestal, stekel na trojko, dvignil roko in bil v trenutku izmeta, tako kot si rekel, vsaj en meter blizu po teh player tracking podatkih, je on branil največ trojk na tekmi. Tako, ja, izenačen z Ivico Zubacom in v bistvu samo Ivica Zubac je več metov v bistvu branil kot Luka Dončić, tako da... Ampak precej manj učinkovito, ker vemo, da je Luka preko Ivice Zubca zadel več trojk in nekaj metov s pol razdalje. Zubac je bil neke vrste merilna naprava zdan. Ko ga je on prevzemal, je Luka brez problema zadel čez njega, je pa branil vse mete zelo dobro, ja, to je pa res. Ja, mislim, je igral kar precej dobro, no, tako da... Good defense, better offense, bi rekel. Tako nekako, ja, dobra obramba, ampak je nažalost bil napad boljši od njegove obrambe, oziroma to, ko vedno govorimo, to so te izvenserijski igralci, ko mu lahko še daš roko pred obraz, pa bo zadel preko tebe, pa se bo še dve uri spraševal, kako hudičamo je to ratal in... Proti takim igralcem enostavno ni obrambe in se moraš izjemno potruditi. Sej Clippersi v obrambi so na Dončiću izmenjali celotno ekipo. Vsak ga je vsaj minuto pokrivil, tako da probavali so vse žive možne sisteme in ja, na koncu še vedno pač trojni dvojček in na koncu zmaga. Res je Blaž, ampak brez Porzingisa njegovo slabo predstavo sem že omenil in dvomim, da bodo lahko Mavericksi na naslednjih tekmah kompenzirali njegovo slabo igro, ne samo v napadu, temveč tudi v obrambi. Na tej tekmi sva že omenila, poleg Luke izpostavila še Tima Hardawaya, Finney-Smitha, tudi Bransona kot tiste tri ključne igralce, poleg Luke seveda, ampak rabijo še Porzingisa. Porzingis se na tej tekmi igral slabih 36 minut, prispeval 14 točk ob 30-odstotnem metu iz igre, pri tem je zbral še 4 skoke. To je v bistvu zgodba, ki se ponavlja že celotno sezono. Vedno, ko govorimo o Porzingisu, je ena in ista stvar in tudi, ko se omenja ga zamenjave in tako naprej, vedno ena in ista stvar. Tak Porzingis, kot je sedaj, ne koristi nikomor, če pa je Porzingis dober, ga pa potrebuje tudi Dallas in je ponovno ista zgodba. Dallas za to, da usvoji to serijo, potrebuje dobrega Porzingisa. Če bomo videli dobrega Porzingisa, če že moram ugibati, bi prej rekel ne kot ja, ampak to je vse pač glede na njegovo zgodovino,
Mene v bistvu sploh ne bi presenetil, če se bo zdaj v naslednji ali pa naslednjih dveh tekmah celo poškodoval. Definitivno Dallas rabi Porzingisa zdravega, dobrega Porzingisa, da lahko dobi to serijo. In jaz dejansko verjamem, da z dobrim zdravim Porzingisom jo lahko dobijo. Ja, določene koristi so lahko od Porzingisa tudi, ko igra slabo. Recimo v prvem polčasu ga je dosti časa pokrival Kawhi Leonard, kar pomeni, da seveda Kawhi Leonard ni pokrival toliko časa Luke, ampak v drugem polčasu je bil pa recimo problem Porzingisa ta, da ga je prevzel celo Pat Beverly, koliko je visok Pat Beverly, 185 cm. Porzingis je visok 221 cm, od oka 35 cm razlike, pa Porzingis tega tudi pod obročem ni mogel izkoristiti. In to je tista najbolj frustrirajoča stvar pri njem, če ne more izkoristiti takih situacij, takih mismečev, je ob precej slabši igri v obrambi kot lansko sezono, lahko res, kot pravijo Američani, liability na parketu, tista najbolj šibka točka, ki jo nasprotnik izkorišča. V zadnji četrtini sem jaz parkrat skoraj zgubil živce, ker so želeli nekako ogreti Porzingisa, ga spraviti v igro mentalno, tudi s tem, da so ga hranili s podajami za par postapov, ki se pa vsi končajo z metom iz obrata s pol razdalje in seveda zgrešenim metom, tudi takrat, ko ga pokriva precej nižji igralec. In take situacije preprosto ne izkorišča dovolj dobro, čeprav njegova prisotnost na parketu je včasih že dovolj, da se s tem izboljša spacing, razporeditev Dallasovih igralcev in da je malce več prostora v raketi za Lukove prodore. To kažejo številke, ampak v današnji ligi, ko večinoma visoki igralci lahko tudi učinkovito mečejo za tri, ko je takih igralcev vedno več, to preprosto ni dovolj, da seveda upraviči tako visoko pogodbo in bo moral KP igrati precej bolje, pokazati precej več na obeh straneh parketa, če bodo Mavericksi želeli dobiti to serijo. Dvomem blaž, da lahko na naslednjih tekmah v celotni seriji kompenzirajo tako slabo igro Porzingisa. Že spet, če bi vsaj v obrambi bil na nivoju nadpovprečno dobrega rim protektorja, tistega, ki čuva obroč, ki bi pobral skoke, tako kot si omenil blaž, 4 skoke v 36 minutah. Absolutno ni to dovolj za 221 cm visokega igralca. Absolutno rabijo več od njega v skoku, v obrambi, predvsem v teh dveh elementih. Dosti govorimo o napadu, o tem, kako paše v napad in vse to, ampak dokler je na parketu, če ne drugega, če stoji na trojki, ga samega ne bodo pustili. In to je že določena vrednost, ampak ne pa vrednost, ki bi jo moral prinašati max igralec, igralec za skoraj 30 milijonov na sezono. V bistvu ena stvar, ki me zanima, je, spomnimo se lanske serije s Clippersi in vemo, kako zelo umazana ekipa so bili, kako so tepli Luko in mislim tudi provocirali predvsem, ampak tega pa zdaj na prvi tekmi nismo videli, oziroma smo mogoče videli z druge strani malo provociranja. Tako da me zanima, no, če bojo zdaj malo spremenili taktiko Clippersi, no, to, če bojo mogoče šli malo bolj v te miselne igrice, nekoliko bolj probali zlesti pod kožo igralcem Dallasa. To me res zanima, no? Ker res mislim, da sej, na koncu, ko hočeš osvojiti naslov, se vemo, vsi prvaki, uni igralci, ki so bili najboljši, vemo, so bili pač kanti, če uporabim angleški izraz, ne, pač niso to najbolj prijazne osebe na parketu, no, tako bom rekel. A to sprovociranje za sprotne smeri si ciljal na tisto, ko je Luka Pat Beverly namenil tist too fucking small, ali kaj? Ja, se je premejhan. Ja, ta trash talk pri Luki men to zelo všeč. Ne pusti se ne v igri, ne pri govorjenju in vemo, Pat Beverly je gobec vrtel lansko leto, cel playoff, Luka mu je dal, ne vem, 10 pik v dveh minutah, potem pa se je poškodoval in ni več igral, je pa gobec vrtev, ves čas na klopi, bla, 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 bla. In ko je Luka brez težav v postopu pod košem dosegel koš, pa zraven še foul Beverly, a 2 plus 1 je zraven direkt v obraz mu povedal, you're too fucking small. In res ni dovolj velik,
Bo pa, ja, to, kar si zdaj omenil, Blaž, zanimivo videti na naslednjih tekmah, ampak jaz mislim, da Luki ne morejo v glavo prijeti. KPU pa, on je precej šipkejši mentalno. Videli smo tudi na tej tekmi, kako je recimo začel dobro, potem pa par zgrešenih metov, par dobrih obramb na njemu in on hitro zelo frustriran začne grešiti v napadu in delati površne napake v obrambi oziroma več kot očitno ne igrati na nivoju, ki je potreben v obrambi. Tega pri Luki mislim, da ne bo. Zdaj, ko govoriš o umazanijah, lahko je tudi kakšen umazan prekršek, bomo videli, bojo tudi togo kaj poskušali, ampak mentalno, psihično je Luka preveč močan, da bi ga lahko ziriterali. Upajmo tudi, da ne bojo sodniki kakšne vloge pri tem igrali. Na tej tekmi nam ni bilo treba omenjati sodnikov, ampak bomo videli, kako bo za naprej. Vsekakor, kako bi rekel, Mavsi so sprožili prvi udarc, vrgali rokavico. Zdaj je čas, da vidimo, kakšen bo odgovor Clippersov na naslednji tekmi, kako se bodo prilagodili in to je tudi najbolj zanimivo potem v playoffu, kako se ekipe prilagajajo po tekmah. Blaž, bi tukaj še kaj dodal ali bi lahko na tej točki zaključila? Mislim, da so bila dovolj podrobna, sicer se bi lahko govorila še uro, dve, tri, ampak glede na to, da pripravljamo toliko novih podcastov v naslednjih dneh in tednih, bo tudi priložnosti za dolge debate še več kot dovolj. Ne, jaz mislim, da so bila dovolj obsežna in lahko na tej točki zaključiva, sej, debat bo še ful, pa ne samo iz košarke, tudi fuzbal je še, zale se zaključuje, potem bo evropsko prvenstvo, potem kvalifikacije za košarko olimpijske igre, pa potem olimpijski turnir, mislim, športa bo še in še to poletje. Še pa še, ja, dolgčas ne bo za ljubitelje vseh mogočih športov in bomo imeli še pa še stvari za podebatirati in seveda bomo veseli tudi vseh vaših mnenj in komentarjev, zato za konec bom sam še enkrat spomnil na všečke, naročnine in pa komentarje, ki jih z veseljem preberemo, tiste pozitivne in negativne, vsi so dobrodošli, zato Blaž, ja, je to in se slišva kmalo spet, Anada. Tako. Ajde. Adio.